Pozdravljeni, otroci! Danes bomo brali knjigo Polonce Kovač, pet kužkov išče pravega. Knjiga ima več zgodbic in danes bomo prebrali prvo. Nekoč je bila kraljična. Ni govora. Nekoč je bila košara. V njej je ležala jazbečarska mamica in kar naprej štela do pet. Pravkar je namreč dobila pet otrok, pet majhnih jazbečarjev. Bili so tanki in dolgi kot močeradi, pa vendar jazbečarji od smrčka pa do konca junaškega repka. Jazbečarska mamica je bila vsa iz sebe od veselja, to si lahko misliš. Še v spanju je od časa do časa odprla eno oko in štela. 1, 2, 3, 4, 5. Sreča neznanska, pet smrčkov, pet repkov, vse je v redu. Dnevi so tekli, mali jazbečarji so rasli in jazbečarska mamica je imela z njimi vse polno dela in skrbi. Kako so ti otroci jedli in kako so potem lulali? In če so trije spokojno spali, sta se dva prav gotovo drla do neba in nazaj. In potem te bolhe. Na mater petih otrok se pa res spravijo vse tegobe tega sveta. Pa vendar jazbečarska mamica od sreče ni ne spala, ne jedla, venomer je štela. Pet gobčkov, pet repkov in eden se ji je zdel lepši od drugega. Res so bili čedni na pogled. Pa kaj, ko lepota ni vse, to je prav dobro vedela. Vsak je imel prav poseben značaj in jazbečarska mamica si je na svoji blazini ves čas delala skrbi, kako naj jih vzgoji, da se bo vsakemu od njih v svetu dobro godilo. Naprimer, tale Bobi. To ti je kužek radovedne sorte. Še prve dni, ko je imel oči zaprte in ni mogel ničesar videti, je lezel po košari in godel. Bobi videl, Bobi videl. In jazbečarska mamica mu je potrpežljivo razlagala. To je moj rep, to je tvoj bratec, to pa raje pusti, to je drekec. Ampak Bobi je gnal svoj Bobi videl toliko časa, da je čmoknil iz košare. Potem je odprl gobček in lajal, čeprav še ni znal in je bilo slišati, kot bi lajal murenček. Jazbečarska mamica ga je prijela za kožo na vratu, ga potegnila spet v košaro in mu tam tudi eno prisolila. Da ne bo iz tebe kakšen potepuški pes, mu je strogo rekla. Ampak Bobi je samo zamomljal, Bobi videl in naslednji dan spet padel iz košare, tako ga je vleklo v beli svet. Največji in najlepši je bil biser. Dlaka se mu je kar bleščala. Prednje tačke je imel na O in zadnje na X, kar je pri jazbečarjih sila lepo. In tudi obnašal se je tako, kot je prav. Nikoli ni naredil lužice v bližini košare in nikoli se ni toliko najedel, da bi potem prav nemarno rignil. Skratka, bil je rojen odličnjak. Samo z odličnjaki je večkrat tako, da hočejo biti povsem prvi in brezhibni in vsakomur vzor in na ta način postanejo lahko prav neznosni. Tudi biser je bil večkrat tak. In kdo mara neznosnega odličnjaka? No, in potem je tukaj Bolfi. Bil je prav čeden gotovo, toda kakšna trmasta živalca. Če si mu lepo povedal, da se poleg košare ne lula, se je iz same trme tja še pokakal. Šavsnil je šimno roko, ko je imel komaj 9 dni. Bolfi, ne šimen. Kadar mu je biser ukazoval, ga je ugriznil v rep in potem za vse na svetu ni hotel spustiti. Niti reči oprosti. Jazbečarska mamica je seveda znala ravnati z njim. Rekla mu je, Bolfi, kar v košaro se polulaj. In potem je skočil ven in tekel pod grm. Kadar so dobili hrano, mu je rekla, če hočeš, jej, če nočeš, pa pusti. In to je bil edini način, da je prišel k kosilu. Ampak kako se bo takemu trmoglavčku godilo v širnem svetu, to je skrbelo jazbečarsko mamico. Še najmanj skrbi je imela z Bubiko, ki je bila edina punčka med njimi. Pridno je sedela poleg jazbečarske mamice in imela najočarljivejši gobček in najljubše
najljubkejše brkice, komaj milimeter dolge. Bila pa je vse preveč ubogljiva. Pustila je, da jo je biser pošiljal na levo in na desno, jokala je, kadar je Bobby padel iz košare in jokala, kadar ga je jazbečarska mamica zato našeškala. Mirno je prenašala, da je Bolfi naredil ravno nasprotno od tistega, kar je želela, in kadar sta se biser in Bolfi stepla, je iztegnila svoj rožnati jeziček in poskrbela za njune rane, za katere njima še mar ni bilo. Jazbečarsko mamico je res skrbelo, kako se bo Bubika znašla v svetu, ki mu vendar moraš včasih pokazati zobe. Najhujše skrbi pa si je jazbečarska mamica delala zaradi petega med njimi, ki je imel lepo ime – Bukso. Bukso ni bil ne potepuški, ne poveljniški, ne trmoglav in tudi ne preveč popustljiv. Bil bi ravno pravi, če… Ah, na svetu je vedno kakšen če. In tale Bukso je bil vse preveč zaupljiv. Enostavno ni verjel, da se na tem svetu najde tudi kakšna baraba, ki ti hoče škodovati. Kot takrat, ko je prvič srečal Bolho. Skočila je preden, rekla, dobar dan, in da še ni zajtrkovala. Nekaj časa mu je skakala pred nosom, sem in tja, da si je Bukso skoraj spahnil vrat, ko je gledal za njo. Potem pa, hop, skočila nanj, ga šestkrat ugriznila uho, izjavila, ni slajšega kot mlada kri. Se mu zarila v dlako in zaspala. Cele dva dni je živela na njem in ga pikala po mili volji. Postajala je vedno bolj debela, lena in nesramna. Prvi jo je opazil biser in zagnal vik in krik, češ, kakšna packa je Bukso in da ni večje sramote za kužka, kot če ima Bolho. Jazbečarska mamica je Bolho po kratkem postopku pojedla. Biser se je še naprej hvalil, da on ni imel, nima in tudi ne bo imel Bolhe. Bukso je pa samo rekel, no, pa kaj, če je bila pa lačna. Tudi ko je padel zamašek steklenice konjaka, je bil Bukso edini, ki si ga je upal povohati in je bil potem zares celi dve uri pijan. Pel je, haj ladri, haj ladra, in rigal kot pravi pijanec. Biser se je spet prsil, da se on ni in se tudi ne bo nikoli napil. Buksa pa je samo strašno bolela glava. Mama ga je poučila, da bolham in zamaškom ne smeš zaupati. On pa si je mislil, da sta bila prav gotovo samo ta dva takšna. Še naprej je zaupal bolham, zamaškom in celo ljudem. To so bili res različni kužki in zato je jazbečarsko mamico grozno skrbelo, kakšnim gospodarjem bodo prišli Bobby, Biser, Bolfi, Bukso in Bubika. Saj mlad jazbečar prav tako kot vsakdo na tem svetu potrebuje nekoga, da se z njim ujema. In stari so bili že 7 tednov, kar je skrajni čas, da se mlad kuža postavi na lastne tace in si poišče gospodarja. In tako se je tudi zgodilo.